pokazala vam bom en in isti gib, dve različne izvedbe. Trebušnjaka, klasični trebušnjak, kako lahko en sam gib spremeni celotno zgodbo ene vaje. Okay? Kako lahko poslabšamo zadevo oziroma kako lahko izboljšamo zadeve. Gremo kar na pravilno različico, se pravi s to, ki imamo aktivirano, potegnemo medenično dno, aktiviramo transverzus, neutralen položaj hrbtenice, ko se dvignemo, ostane trebuh raven, nobenega hribčka, lepa tenzija, nobenega čudnega občutka. Ko pa sam spremenim gib in obrnem medenico, kaj se zgodi, ta hrib. Okay? In ko delam trebušnjake več časa, ustvarjam ta pritisk v trebušni votlini, zato tudi poročanje žensk več let po porodu o tem, ki imajo trebuhe napihnjene z v bistvu preveč napačno izvedenimi trebušnjaki. Okay? Spet, ko jaz naredim to, da obrnem medenico, zasukam, se naredi ta bula, okay? Ki pritiska dol na medenične organe, gor na linijo albo, hkrati večja diastazo rektusov in ustvarja pritisk v trebušni votlini, kar ustvarja pol kakšne neprijetnosti v medeničnem dnu, seveda v trebuhu, v križu. Tako da pazite na svojo izvedbo vaj vseh, ne sem trebušnjakov in pa sorry, ker ležim na tleh brez blazine, ampak jo trenutno nimam. Bistvo je bistvo.